telebajsko si je Lili zaživela telekotek. Lili je na telekotek, ja. Poglej! Švigo je iz hiše! Križana gora! To moram pa preveriti, kaj se dogaja v hiši! Hitro! Ah.
Tele kotke po posteljah. Oj, oj. Hajde, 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 hajde. In Tinky Binky je bil ovešen s telekotki. Tinky Binky ovešen s telekotki. Oj, oj. Telekotki so ležali vse povsod. Vse povsod. Telekotki vse povsod. Telekotki vse povsod. Vse povsod. Vse zajčki. Dovolj telekotkov za vse.